Mavrična ribica. V globokem modrem morju, ki je bilo kot neskončno modro nebo, le da so v njem plavale morske živali namesto ptic, je bil svet poln čudes. Tu so živeli raznovrstni prebivalci, od najmanjših planktonov, ki so svojo svetlikajočo se lepoto osvetljevali nočne globine, do velikih kitov, katerih pesmi so odmevale skozi vodne tokove. Morje kot razkošen podvodni vrt, kjer so se zeleni in vijolični koralni grebeni izmenjavali z mehkimi travniki morskih alg. Vsak kotiček tega sveta je bil poln življenja. Pisane ribe so se lovile med koralami, morski konjički so se nežno držali za travnate bilke, meduze pa so se v počasnem ritmu dvigale in spuščale, kot bi plesale balet v vodi. Voda je bila kristalno čista, tako da je sončna svetloba segala globoko, globoko ter ustvarjala čarobne svetlobne igre na morskih tleh. V tem čarobnem okolju pa je živela mavrična ribica. Njeno telo je bilo prekrito z bleščečimi luskami v vseh barvah mavrice. Rdeče, oranžne, rumene, zelene, modre, indigo in vijolične. Bila je najlepša ribica, kar jih je kdo videl. A kljub svoji lepoti je bila mavrična ribica dobrega srca. Včasih je bila celo videti, kot da je osamljena. Ni se družila z drugimi ribami, raje je plavala sama, občudovala morske alge in se igrala s sončnimi žarki. Nikoli ni želela sodelovati v ribjem plesu ali tekmovanju za najlepšo lusko. Njene prijateljice, zlate ribice, so jo pogosto vabile, naj se jim pridruži. Mavrična ribica, zakaj si tako sama? So jo vprašale. Zakaj ne pleše z nami? Skupaj bi nam bilo lepše. A mavrična ribica je odgovorila: Hvala, drage prijateljice, ampak jaz sem drugačna. Moje luske so zelo posebne, vsaka ima svojo barvo. Nočem se spreminjati ali prilagoditi, da bi bila enaka kot vse druge ribe. Rada sem takšna, kot sem, z vsemi svojimi mavričnimi luskami. Ko plavam sama, lahko resnično uživam v svoji edinstvenosti in sijaju vseh barv, ki jih imam. Tako je mavrična ribica plavala sama in bila srečna. Vsak dan je raziskovala nove kotičke morja,
se skrivala med pisanimi koralami in se igrala s svetlobnimi žarki, ki so se lomili na njenem bleščečem telesu. Ko je plavala skozi travnate podvodne livade in mimo skrivnostnih jam, je odkrivala čudovite skrite zaklade morskega sveta. Bila je očarana nad pestrostjo življenja okoli sebe in v vsakem trenutku je uživala v svoji edinstvenosti. Plavanje v samoti ji je omogočilo, da je zares občutila svojo notranjo moč in lepoto, ki jo je nosila v sebi. Nekega dne pa se je zgodilo nekaj prav nenavadnega. Mavrična ribica je zagledala majhno sivo ribico, ki je bila videti zelo žalostna in osamljena. Imela je dolgočasne luske in ni znala plesati. Mavrična ribica se je odločila, da ji bo pomagala. "Zakaj si tako žalostna?" je vprašala mavrična ribica. "Pridruži se mi v plesu, skupaj bova ustvarili čudovite vzorce," je rekla mavrična ribica. Siva ribica je bila nekoliko presenečena. "Ampak jaz nisem mavrična ribica," je rekla. "Moje luske so dolgočasne, nimam živih barv kot ti. Bojim se, da bom pokvarila tvoj ples." Mavrična ribica se je nežno nasmehnila in rekla: "Ne skrbi, draga prijateljica, tvoje luske so res morda drugačne, a vsaka ribica je posebna na svoj in edinstven način." Ni pomembno, kako svetle so tvoje luske, ampak kako svetlo je tvoje srce. Skupaj bova ustvarili najlepši ples v morju, poln različnih barv in oblik. Prav zaradi tvoje drugačnosti bo najin ples še bolj poseben. Siva ribica je oklevala, nato pa je zbrala pogum ter se pridružila mavrični ribici. "Prav imaš," je rekla, "bom poskusila. Hvala, mavrična ribica." In tako se je siva ribica pridružila mavrični ribici in drugim ribam. Skupaj so plesale v krogu, ustvarjale vzorce ter se smejale. Mavrična ribica je spoznala, da je pravo bogastvo v različnosti, ne pa v tem, da smo vsi enaki. Čez nekaj dni se je v morju razširila novica o čudovitem plesu, ki ga je mavrična ribica organizirala s sivo ribico in drugimi ribami. Morske živali iz bližnjih in daljnih krajev so prihajale, da bi videle ta spektakel.
Celo morske želve, hobotnice in morski konjički so se pridružili njihovemu veselju. Ko so ribice plavale v krogu, so ustvarjale čarobne vzorce, ki so sijali v barvah mavrice. Svetloba je prodirala skozi valove ter se lomila na luskah hrib, kar je ustvarilo mavrični sijaj, ki je očaral vse prisotne. Njihov ples ni bil le lepotni spektakel, temveč izraz prijateljstva in povezanosti. Vse živali so bile navdušene nad mavrično ribico in njeno sposobnostjo, da združi različne morske prebivalce. Mavrična ribica, so jo občudovali, ti nisi le najlepša zaradi svojih lusk, ampak tudi zaradi svojega dobrega srca. Učiš nas, kako pomembno je, da sprejemamo drugačnost in skupaj ustvarjamo čudovite stvari. Mavrična ribica je bila srečna, da je našla prave prijatelje, ki so cenili njeno edinstvenost in odprtost. Ni bila videti več osamljeno, saj je imela okoli sebe živali, ki so jo razumele in spoštovale. Skupaj so ustvarjali čarobne trenutke, ki so navdihovali vse, ki so jih videli. In tako je mavrična ribica postala simbol lepote, prijaznosti in povezovanja v modrem morju. Njena zgodba se je širila od ust do ust, postala je legenda, ki so jo pripovedovali starši svojim otrokom in jih učili o pomenu prijateljstva, sprejemanja ter ljubezni do vseh živih bitij. Zgodba nas spomni, da je prav v različnosti pravo bogastvo in da se lahko najlepši trenutki zgodijo, ko sprejmemo drugačnost in se povežemo s tistimi, ki so drugačni od nas. Nauk te čudovite pravljice o mavrični ribici je, da je pravo bogastvo prav v različnosti. Vsaka ribica je posebna na svoj in edinstven način, ne glede na to, kako bleščeče so njene luske. Pomembno je, da sprejemamo drugačnost in se povežemo s tistimi, ki so drugačni od nas. Dragi moji otroci, tudi vi ste drugačni in posebni, nihče vam ni enak. Ne glede na to, ali ste dobri v šoli, v umetnosti, v športu ali drugih dejavnostih, ste edinstveni in neponovljivi.
Nikoli in nikdar se ne primerjajte z drugimi, ampak cenite svoje lastnosti in bodite ponosni na to, kar vas dela posebne. Tako kot je mavrična ribica, ki je svojo edinstvenostjo ustvarila čudovite trenutke, lahko tudi vi svojo edinstvenostjo prispevate k lepoti ter raznolikosti sveta. Dragi moji otroci, bodite to, kar ste, ker točno taki, kot ste, ste najboljši. Sprejmite sami sebe ter se imejte brezpogojno radi.